težka zmaga, vedeli smo, da bo težka tekma. Vemo, da bo vsaka od teh zadnjih devetih, da bo težka. Mislim, da smo pokazali karakter. V prvem polčasu smo imeli par priložnosti, jih nismo izkoristili, pa hvala Bogu na tem drugem polčasu, da smo poentirali pa tri pike, da gre z nami v Ljubljano. Zdaj naredimo dobro regeneracijo, v bistvu s Panjerkom pa že začnemo gledati proti sredi, proti tekmi naslednjega kroga in spet tri pike, to je naš cilj in tako vse do konca. Ja, sigurno, da ni bilo lahko. V bistvu mi se vedno pol odpremo, nekako riskiramo riskiramo vse, da probamo zabiti ta gol. Pol v bistvu v zadnji ostajajo malo večji prostori in pač ekipe, vse ekipe so dobre, vse ekipe igrajo nogomet in probajo to izkoristiti, ampak hvala Bogu, da smo danes ohranili mrežo spet nedotaknjeno. V bistvu gora na podporo celotne ekipe, mislim, da smo to danes pokazali, ker smo zabili gol. V bistvu to tekmo smo nekako odigrali tudi za njega in res še enkrat ima podporo celotne ekipe in mi bomo za njega naredili vse na igrišču, da bo čim dlje z nami.